Dragi prijatelji, če damo Boga na prvo mesto v svojem življenju, so vsekakor vse stvari na pravem mestu. Hvala Jezus in Marija, dobri ljudje. Danes sem na željo gledalce oddaje Pot poti v župniji Vidnica. Zopet gostim župnika Antona. Bog vas živi in vesel sem, da ste z nami. Tudi vas. Leave us, Lord, be.
Za nas tukaj zbrane in za vas, dragi gledalci, zmolimo. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kako tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne pelje nas košnjamo, te večvejši nas vodi. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in od naše smrtni uri. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj vselej in vekomaj. Amen. Z ljubim Sinom nas blagoslovi, Devica Marija, v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Vesel sem, da ste z nami. Morda bi bilo prav, da našim gledalcem poveste, na katerem delu Slovenije sem danes jaz vaš gost. Vinica je najjužnejši del naše domovine, ob Kolpi, 18 km južno od Črnomlja. Sicer je poznana tudi po tem, da se je tukaj rodil pesnik Oton Župančič. V Vinici je tudi najjužnejša vas naše domovine, ki se imenuje Kot. Lepo. Jaz sem vas že enkrat gostila, želja gledalcev daje pot poti v župniji Kočevje. Kako so vas pa sprejeli župljani v Vinici oziroma v Beli krajini? Že ko sem odhajal iz prejšnje župnije, sem si rekel, da bo moja župnija najboljša župnija, ker je moja, ker jo moraš imeti najbolj rad. In že ime samo mi je bilo silno všeč. Vinica je tako nekaj ljubko ime, ne? In tako da se dobro počutim tukaj, ljudje so me lepo sprejeli, tako da sem rad tukaj. Hvala Bogu, tukaj je tudi veliko breska, da naši gledalci lahko videli pa tudi še kakšno podružnično cerkvo bomo obiskali tudi. Kakšen je pa utrip župnije Vinica? Vinica je starodavna župnija. Močno tradicionalna, to se vidi že po starosti. Lejte, Vinica se navaja v arhivih že 1228. leta kot podružnica pražupnije Črnomelj. 40 let pozneje v listinah opazimo, da je Vinica že samostojna župnija. Pomeni, da je imela svojega duhovnika od 1228. sigurno. In to se pozna. Pastoralna oskrba je redna. 1338. so župnijo Vinica prevzeli križniki. Torej je bil nemški križniški red, ki je imel takrat v Evropi zelo velik ugled in porast. In so skrbeli za njo do 50-ih let prejšnjega stoletja. To pomeni, da je bila redna duhovna oskrba pred drugo svetovno vojno tudi kaplan v Vinici. In ljudje so bili tradicionalno verni, navezani, tudi kultura se je oblikovala in oplajala ob evangeliju. Morda še kakšno besedo rečemo, kdo je vaš zavetnik župnije? Farna cerkev je posvečena povišanju Svetega križa. 14. septembra. Naj ob tem za gledalce povem, ker je to manj običajen patrocini, da so bili kristijani preganjani do leta 313 v Rimskem cesarstvu. Pod različnimi cesarji je bilo to preganjanje različno intenzivno, recimo zelo nasilna preganjanja, vemo, v času cesarja Nerona, potem cesarja Decija, potem cesarja Diocleciana in podobno, ogromnim učencem. Preganjanja se končajo leta 313 z milanskim ediktom, v katerem je cesar Konstantin dal kristijanom svobodo. Verjetno pod vplivom njegove matere, cesarice Helene. Pred dvemi leti smo obhajali 1700-letnico milanskega edikta.
No, in do takrat so kristjani pravzaprav so se zbirali samo po hišah, v katakombah, skrivaj obhajali svetomašo. Po tem letu se pa začnejo tudi gradne crkva, vemo, in pa raziskovanje bibličnih dogodkov. In že cesarica Helena je iskala na tempeljskem griču grob oziroma kraj, kjer je bil Jezus križan. No, in našli po izročilu, so našli tam več križev. Že v Svetem pismu vemo, da so bili trije križani, dva z Jezusom. In ko so našli te križe, niso vedeli, kateri je Kristusov. Zato so kristjani prosili, Gospod, pokaži nam po nekem znamenju, da bomo videli, kateri je križ našega odrešenika. In so se s temi križi dotikali bolnika in ob dotiku Jezusovega križa je bolnik ozdravel. Tako pravi izročilo, ki mu lahko popolnoma verjamemo. Kristjani so prosili za dobro stvar, zato da bi počastili odrešenikov križ. No in ta križ so potem dvignili in ga počastili. Na ta dogodek spominja naša cerkev, ki je posvečena povišanju svetega križa in v oltarni sliki vidimo upodobitev Antona Cebeja, slavnega baročnega slikarja, ki upodablja prav ta trenutek, ko so dvignili križ. Zdaj smo v naši župnijski cerkvi, čudovito okrašeni za zahvalno nedeljo. V ozadju vidite Cebejevo podobo povišanja svetega križa. Cerkev je bila pred nekaj leti temeljito obnovljena. Tukaj gre velika zahvala mojemu predniku in pa faranom, ki so se tako potrudili za to starodavno lepotico. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami, blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Glej, dekla sem Gospodova. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami, blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. In beseda je človek postala. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami, blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Prosi za nas, Sveta Božja porodnica, molimo nebeški Oče, po angelu, poznanju človečenje svojega Sina, posvečuj in podpiraj nas svojo milostjo in nas po njegovem trpljenju in križu pripelji k slavi vstajenja po Kristusu našem Gospodu. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Kaj nekaj podružnic še upravlja, še imate v tej župniji, ne? Res je, Vinica ima 6 podružnic, poskušal jih bom našteti po vrsti od iz smeri Črnomlje proti jugu. Najprej je Gornji Suhor posvečen svetemu Fabijanu in Boštjanu, potem je Nova Lipa posvečena svetemu Duhu, potem je Hrast na levi strani, posvečen svetemu Roku, potem imamo zelo starodavno podružnico svetega Jožefa v Podklancu, pa sveti Mihael v Damlu in pa najslavnejša vseh podružnic, to je pa Žeželj. Žeželjska romarska cerkev, stara več kot 500 let, v kateri se zgrinjajo vsi Belokranjci v času tako imenovanega posvetališča. To je, mislim, da je to na slovenskem edino ime za žegnanje ali proščenje, reče ponekod. Tukaj je to posvetališče, prva nedelja po 8. septembru. Opravila se še tudi eno župnijo? Res je, to je pa župnija Mala, župnija Sinji Vrh, okrog 150 prebivalcev. Že dolgo nima svojega duhovnika, ima pa 4 cerkve.
torej fazo cerkev in tri podružnice. To je v smeri proti obkolpi, v smeri proti staremu trgu. Nahajamo se pri spominskem znamenju gospoda Ivana Salmiča, ki je bil umorjen nekako v tem delu tega gozda. Natančnega groba ne vemo, tudi po smrtih ostankov nismo našli. Se pa ljudje radi ustavljajo tukaj in se priporočajo za varstvo. Značilnost našega posvetališča je tudi procesija s svečkami, ki se začne pri vhodu cerkve in na to gremo po severni strani, po zgornjem delu gozda in se tukaj vračamo nazaj. Pri tem prepevamo litanije Matere Božje. Ima pa ta procesija korenine v zgodovini cerkve. Namreč po izročilu so bili ljudje čudežno rešeni in sicer okrog leta 1471. So se Turki zbrali spodaj, da bodo napadli Žeželj, kjer so bili ljudje zbrani. In ljudje so obupali nad kakršnokoli rešitvijo in so v tem pobrali vse cerkve iz sveče in jih prižgali in v procesiji hodili iz cerkve pa zopet nazaj in tako krožili v procesiji. In izročilo pravi, da je to na napadalce naredilo tako močan vtis, da so niso napadli. In to so ljudje pripisali Božji materi kot čudež in od takrat je Žeželj še bolj pridobil na pomenu. V spomin na ta dogodek seveda je pa vsako leto zažegnanje tudi taka procesija z lučkami. Po izročilu je Viniška cerkev nastala v drugi polovici 15. stoletja, ko so se ljudje zaobljubili zaradi velikih naravnih nesreč. V srednjem veku, v tistem času, je bilo veliko hudega, od potresov, povodenj, tudi kobilice so bile zelo velika nadloga, suše in so se zaobljubili in zgradili gotovo manjšo cerkev, kakor je zdaj, v čast Devici Mariji. Potem, ko so upadali Turki in so se ljudje zatekali tudi na Žeželj pred Turki, pa je Žeželj seveda dobil še mnogo večji pomen. Resnično veliko romarsko središče pa je postajal Žeželj po letu 1683, ko je krščanska vojska zmagala nad Turki v bitki pri Dunaju. 12. september je takratni papež razglasil za praznik imena Marijinega v čast Devici Mariji, zmagovalki. In tako so se tudi Belokranjci zatekali na Žeželj in posvetili Žeželjsko cerkev imenu Marijinemu, ki goduje 12. septembra. Nahajamo se v romarski cerkvi na Žeželju s čudovitim lesenim oltarjem, ki je star približno 250 let. Avtorja tega oltarja ne poznamo. V oltarju so okrog Marije različni svetniki, zlasti priprošniki v sili. Značilnost te cerkve je tudi Marija, ki je posebej tukaj le blizu romarjem, zato da so ljudje lahko, oziroma še danes, lahko kleče, gredo okrog nje, jo prosijo in se zahvaljujejo. Če poklekneš pred Marijo, ti zre ravno v obraz. Če si pogledamo svetnike v tem čudovitem oltarju, na levi strani od Marije prvi je sveti Peter od stene s ključi, potem poleg njega je Simon, apostol Simon, žago, na drugi strani Juda Tadej in nato sveti Pavel. V drugem nadstropju v modri obleki je sveta Ana, potem sveti Florian, v sredini sveta Trojica,
na to sveti Boštjan in sveta Elizabeta. V tretjem nadstropju na vrhu pa so sveta Barbara, sveti Janez Nepomuk in sveta Katarina. Marija, kot vidimo, je oblečena, ampak v resnici je Marija na sedežu, vendar se pod obleko ta sedež ne vidi. Razlagalci ravno v tem vidijo tudi pomen imena žeželj. Nemško se temu reče Maria am Sessel. Tudi v raznih starih dokumentih piše Maria am Sessel, to pomeni Marija na sedežu. In od tega je verjetno prišlo tudi ime žeželj. Najdragocenejše v tej cerkvi je seveda tabernakel z najsvetejšim, ob katerem gori večna lučka. Okrasitev je pripravljena za zahvalno nedeljo. Daritveni oltar je delo gospoda Jožeta Pavlakoviča, župnika v Starem trgu. On je napravil ta daritveni oltar pred dobrimi 20 leti in predstavlja nekako Slovenijo. Miza tega oltarja je Slovenija, ker je bil ta oltar narejen v času osamosvojitve. Na stranskem oltarju imamo čudovito podobo Jezusovega spremenjenja na gori. Na žeželju je največji praznik prvo nedeljo po 8. septembru, tako imenovano posvetališče, ko so dopoldanske svete maše od 8. ure naprej, vsako uro praktično. Potem pa so svete maše seveda za vsak Marijin praznik, v poletnem času pa vsako prvo nedeljo v mesecu. Vse gledalce seveda z veseljem povabim na katerega od teh shodov ali pa če prijete kot župljani vaše župnije na romanje. Moram reči, da vsako leto zelo veliko avtobusov pride. Možen je dostop z avtobusom prav do vrha. Naj se zahvalim seveda tudi krasivcem, na katere večkrat pozabimo. Vas Podklanec iz naše župnije je zadolžena za krasitev te cerkve in velikokrat te žene požrtvovalno najprej očistijo in seveda potem lepo krasijo cerkev. Takoj za vrati na desni strani, ko pridemo v cerkev, je tudi pod zvonikom čudovit baročni oltar Rožnovenske Matere Božje. K vsakemu romanju seveda spada dobra sveta spoved in ob največjih shodih dobimo tudi spovednike od drugod. Pri nas imamo 3 zelo lepe, obnovljene spovednice, kot vidite. In tukaj morda besedo ali 2 o pomembnosti spovedi za naše krščansko življenje. Воруя найдет вид.
Gospod naj ti da svoj blagoslov, varuje naj te vidno povsod. Naj Gospod obrne k tebi obličje svoje, naj ti podari svoj mir. Gospod naj ti da svoj blagoslov, varuje naj te vidno povsod. Gospod naj ti da svoj blagoslov, varuje naj te vidno povsod. Katere skupine pa delujejo v vaši župniji? Najprej te osnovne skupine, ki jih ima skoraj vsaka župnija, župnijski svet, zelo dobri ključari, gospodarski svet. Potem so pa še biblična skupina, mladinska skupina, zakonska skupina, molitvena skupina. Pa to mislim, da bi bilo. Lepo. Prihajate iz župnije Ajdovec. Poznamo Slovenci dovolj slovenske močence, svetnike. Kaj menite vi kot duhovnik, pa verjetno tudi lahko tudi vprašam gledalce, da si sami odgovorijo? Različno. Nekateri dobro poznajo, zlasti mlajši rod pa najbrž premalo. Zdi se mi prav, da se pripoveduje o tem, da se izročilo o ljudeh, ki so zelo veliko pretrpeli zaradi svoje vere, da se ohranja. Recimo v naši župniji imamo, sem prepričan, da velikega svetnika in močenca, ki je tudi v spisku slovenskih močencev, ki bodo, upajmo, nekoč priznani tudi pred cerkvijo, imamo našega gospoda kaplana Ivana Salmiša. On je bil tukaj le kaplan samo 3 leta, doma je župnija Raka. Domačini pripovedujejo, da je on v času okupacije, to je bilo leta 1943, posredoval pri okupatorju za zaprte domačine, ki so jih okupatorji nameravali pobiti. Partizani so okupatorje izzvali streljanjem, tako pripovedujejo, iz tukaj Žežla, in zaradi tega so okupatorji nameravali domačine postreliti kot talce. Gospod kaplan Ivan pa je pri njih posredoval. In to mu je uspelo. In je rešil domačine, ampak žal, namesto da bi mu dali priznanje za to, so prišli pon in ga mučeniško umorili na Žežlu. Že proti koncu vojne so sami priznali, da so naredili narobe. Tako da je to še en dokaz, da je on umrl popolnoma nedolžen mučeniške smrti. Mi ga imamo za našega zavetnika in se mu veliko priporočamo. To vam pa tako lepo ureja ta vaša župnijska ozadila, viniški zvon. Hvala lepa za priznanje. No, v glavnem župnik to ureja. Imam pa tudi sodelavce, marsikdaj napišejo kak članek tudi drugi. Drugače pa zaenkrat jaz. Bogu hvala. So angeli pomembni za nas ljudi? Ja, to je prva molitev, je sveti angel varuh moj. Jaz to vidim pri otrocih. Ne? Otroci imajo, že bi rekel, po naravi, po svoji duhovni naravi imajo prisrčen stik z angelom. Tako da
sem prepričan globoko, da so angeli naši varuhi, da nas opominjajo, da nas varujejo, tako kako pravi vera Cerkve. Preko Marije pridemo k Jezusu, smo Slovenci Marijin narod. Ja, sem prepričan, da je veliko ljudi, ki se zelo, zelo priporočajo Mariji. To se vidi tukaj le na žežnjine. S kakšnim zaupanjem, pa tudi ljudje, ki sicer samo morda enkrat, dvakrat na leto pridejo v cerkev, ampak k Mariji na žežel pa radi takrat. Čuti se, da je Marija mama. Ne? Marija je mati in belokranski človek je ogromno pretrpel v čas, zlasti v času srednjega veka, v času upada Turkov in Marija je mama. Mama pa vemo, da varuje, ko pa ni mogoče več obvarovati, ker ko so nesreče že se zgrnile, pa to laži, tako kakor vsaka mama. In zato je Marija res tista, kateri se zateka slovenski človek, če ne prej pa takrat, ko je v veliki stiski. V večini mislim tako. To ste nam zelo lepo povedali. Kaj vam pomeni križ kot duhovnikov? Ja, križ je prvo znamenje, s katerim se zjutraj srečaš. To je, ko se pokrižaš in začneš svoj dan, kako ste lepo rekel na začetku, čez Bogom. Če je Bog na prvem mestu v našem življenju, vse na pravem mestu. Ne? Vidiš pa tudi recimo znamenja križa, kako je to, je zakramentalne, nek zakramental. Tudi ko pogledaš znamenje križa, se že na duhovni način srečaš s svojim odrešenikom. Kakor če pogledam sliko svoje materi in očeta, sem na duhovni način že z njima povezan. Tako tudi Ko poljubim križ, ko ga se samo ozrem na križ, sem že povezan z Gospodom. Kdaj nam ste pri vas svete maše oziroma kakšna večja žegnanja? Žegnanja na podružnicah seveda so ob patrociniju posameznih svetnikov. Ne? Žegnanje v farni cerkvi je ob samem prazniku povišanja svetega križa. Res pa je, da je to žegnanje v farni cerkvi pravzaprav nekako v senci glavnega žegnanja, ki je v naši fari na žežlu. In to je prva nedelja po 8. septembru. Tako da takrat se zbere seveda velikanska množica ljudi iz cele Bele krajine, tudi iz Hrvaškega pridejo. Nekoč so hodili tudi kočevski Nemci. Za svete maše sprašujete v farni cerkvi ob 8. zjutraj v nedeljo, pa ob 9:30 na podružnici oziroma vesoupravi pa ob 11. na Sinjem vrhu. Drugače pa se včasih se pa ta let tudi malo spreminja. Na žežlu imamo v poletnem času sveto mašo vsako prvo nedeljo, tako da ta v farni cerkvi odpade in je na žežlu. Če bi gledalci želeli priti k nam, je prav, da se prej pozanimajo, ne? Za svete maše, ker se včasih to malo spreminja. Je pa to lep konec. Kako pa vidite vašo mladino v župniji? Verjetno razlika je, takrat pa ste še vi bili v župniji Ajdovec kot otrok, pa zdaj pa verjetno drugod, ampak verjetno je povezanost mladine za župnijo še v kar vredno. Jaz mislim, da je mladina v naši župniji dobra, predvsem to, da je to dobra. Tudi pri mladinski skupini sicer to ni tako velika skupina, ampak je tako prisrčna, da jo imam izredno rad. Veliko mladih se pa srečuje tudi pri kulturni dejavnosti. Tako da imajo lepe plese, belokranske plese, potem tamburaški zbor in to je samo hvale vredno. Zato, ker je to okolje, v kateri se dogaja nekaj lepega, ta kultura je oplemenitena z krščansko kulturo in je v bistvu nekaj dobrega.
Moram pa reči tako, da je kakor v ostalih župnijah en nov pojav, ki ga duhovniki opažamo v zadnjih desetletjih, in sicer animatorstvo. Animatorstvo je tisto, ki zaposluje največ mladih. Oratorij je vsako leto in animatorji oratorija nobenih težav, 10 do 20 jih je lahko. In to je glavno dogajanje, v katerem se mladi srečujejo v župniji. Prav je tudi, da kakšno besedo rečemo o družinah v teh težkih časih. Ja, imate prav. Družina, da ne bom ponavljal tistih splošnih stvari, ki vsi vemo, ampak so resnične, je temelj, je zibelka življenja in ljubezni. V družinah se izroča vse, kar človek potrebuje za življenje. To je izročilo ljubezni, to je izročilo potrpežljivosti, izročilo delavnosti, izročilo tudi končno umiranje. Človek se v družini uči tudi tega. Tako da naredimo vse, kar moramo, da bi družina bila naprej zibelka življenja in ljubezni. Mi se trudimo, kolikor moramo. Poudaril bi tukaj zlasti nedeljo. Jaz vernikom našim zelo, zelo poudarjam, da je danes ta tempo življenja in služb je tako neprijazen za družino, da bi vsaj nedeljo varovali, kolikor se dane. Zelo me boli, da nikakor nismo uspeli, da bi bila nedelja dela prost dan za uslužbence v trgovinah. Ko smo nekoč to že na referendumu mi to izglasovali, ampak se je kar nekaj izgubilo, da mora toliko mamica v nedeljah delati, ko je brez potrebe, ko bi bila lahko pri svojih otrokih in pri možu. Nedelja, nedelja. To je res. Je pa verjetno potrebno tudi kakšno besedo reči o družinski molitvi, pa tudi osebni, pa morda še kakšnega mlajšega gledalca nagovorimo za Jezusa, če bo dobri Bog da. Res je. Res je. Hvala Bogu, v mojem času smo še vsi molili rožni venec doma, ne samo pri naši družini, ampak skoraj vsaki hiši v vasi. Danes se je ta molitev precej izgubila, čeprav še veliko, veliko molijo zlasti starejši ljudje. Ampak hvala Bogu, so pa tudi druge oblike molitve. Je branje svetega pisma, ki ga pri nas nismo poznali. Pa starši berijo svojim otrokom zgodbe svetega pisma, pa se pogovarjajo o tem, tudi to je oblika molitve. Kaj je po položilju na srce našim gledalcem daje pot poti? Ja, da ustrajamo lepo na poti Evangelija, ki je oznanilo veselja, da se ni treba bati, da so naši predniki v zgodovini šli skozi mnoge preizkušnje, hujše, v katerih smo mi danes, in da je pravzaprav bitka je dobljena. Najvažnejša bitka je dobljena in to bitko je dobil Jezus, ko je premagal smrt in greh. In če se pridružimo njemu, se nimamo česa bati. Hvala lepa za te spodbudne besede. Moram gledalcem povedati, da sem gostil Jezusovega duhovnika, gospoda župnika Antona. Jaz vam zahvaljujem za sprejem, za pogovor. V življenju vam želim obilje Božjega blagoslova, vse dobro, do zdravja in obilje Božjega blagoslova tudi vsem vašim župljanom. Ostanite še naprej tako blizu kot Jezusov duhovnik, blizu ljudem. In naj vam dobri Bog povrne v večnosti za vse dobro in če dobri Bog da, se vidimo v večnosti. Hvala tudi vam in vse dobro in blagoslova vašim gledalcem. Spoštovani gledalke, ceni gledalci, jaz verjamem, da bomo v duhu molitve povezani. Poslovili se bomo pa iz Bele krajine, iz župnije Vinica, z tistim morda že pozabljenim krščanskim pozdravom hvaljen Jezus in Marija. In če dobri Bog da, ste vabljeni, kot je gospod župnik rekel, da obiščete Belo krajino Vinico in verjemite, da boste videli, kaj zanimivega s Bogom. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime. Pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes na svet dan kruh
Солнце всяк дан сия, и нагрева нам живление, рассветлює под всех тисни, ките ище йо Господ. За все звезде и за луно, хвала ти, о мой Господ, кисо какор моє сестре, хвала ти, о мой Господ, на небо си їх постави, хвала ти, о мой Господ, дав сам кисов темі. Хвала ти, о мой Господь, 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 хвала ти за матер землю, ки зеліща цвітє дає, я обделує мов, та родина шлю всагдані, за погубне утерпєння, хвала ти, о мой Господь, ки отпущає любісні, хвала ти, о мой Господь, дай свой мир і мов Господь, хвала ти, о мой Господь, оживлення злечері се, хвала ти, о мой Господь, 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 хвала ти, о мой Господь. І за нашу сестру смерть, і очутим всяк тренутек, а че Бог живів любісні, дала смисел Божий вленню. За любизень ти є в світу, хвала ти, о мой Господь, і твой дар є всем людині, хвала ти, о мой Господь, за живлення всех отрому, хвала ти, о мой Господь, і пренавняю на світ. Хвала ти, о мой Господь, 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 хвала ти, о мой Господь. Поєм ти, о мой Господь, хвала ти, о мой Господь, і поменів все стварство, хвала ти, о мой Господь, захвалює ти поніжно, хвала ти, о мой Господь, керле ти си наш Господь. Хвала ти, о мой Господь, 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 хвала ти, о мой Господь.